Potem, ko je mačarski parlament nedavno le ratificiral pristopni protokol Švedske, je omenjena država tudi uradno postala 32. članica Zveze NATO. Pristopne dokumente je Švedska slovesno izročila Združenim državam Amerike, eni od vodilnih članic zavezništva. Good things come to those who wait. Dobre stvari pridejo k tistim, ki čakajo. Ni boljšega primera. Ob prejemu te listine, o pristopu, naj kot prvi pozdravim Švedsko kot pogodbenico Washingtonske pogodbe in 32. članico organizacije Severnoatlantske pogodbe. Kot je poudaril ameriški državni sekretar Antony Blinken, bi pred začetkom ruske invazije na Ukrajino le malo kdo pričakoval, da se bo Švedska skupaj s sosednjo Finsko pridružila NATO. Sweden had a 200-year-old policy of non-alignment. Švedska je imela 200 let staro politiko neutralnosti. Pred Putinovim ponovnim udorom v Ukrajino februarja 2022 je manj kot tretjina Švedov podpirala vstop v NATO, glede na javnomnenjske raziskave. To je bil sestavni del švedske zgodovine, potem pa se je naenkrat vse spremenilo. Po invaziji so 3/4 Švedov jasno izrazile željo po vstopu v NATO. Švedska je za članstvo sicer zaprosila istočasno s Finsko, ki se je NATO uradno pridružila že aprila lani. Do zamud pri priključitvi je prišlo predvsem zaradi obotavljanja Madžarske in zahtev strani Turčije, ki je ratifikacijo pristopa Švedske med drugim pogojevala s sprejetjem ukrepov proti članom kurdske delavske stranke, ki jih obravnava kot teroriste. Kot je poudaril švedski premier, članstvo v NATO za državo predstavlja pomemben korak naprej. Se ocenjuje, da razmere v regiji z vidika varnosti niso bile tako napete že od časa druge svetovne vojne. Švedska je danes varnejša država kot včeraj. Imamo zaveznike, podporo in zaščito v zahodnem obrambnem zavezništvu. Tudi naš del sveta je varnejši, tako zdaj kot za prihodnje generacije. Članstvo Švedske v zvezi NATO je med drugim pozdravil tudi ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski. Сьогодні ж важливо відзначити, що у Європі ще одна держава. Danes moramo poudariti, da je še ena evropska država postala bolj zaščitena pred ruskim zlom. Zaključujejo se postopki za vstop Švedske v NATO. Če je zagotovljena varnost ene države in če lahko ta država resnično okrepi skupno varnost, to koristi vsem. To pravilo dosledno deluje že ves čas, odkar obstaja NATO. Protekom vsega času istnovanja NATO. Rusija je zaradi vstopa Švedske v NATO sicer zagrozila s protiukrepi, zlasti, če bodo v državi nameščene zavezniške enote.